Poštovani gostje, cijenjeni gasilci, prisrčno pozdravljeni na svečani seji po 75-letnici prostovoljnega gasilskega društva Dragomir Pšaka. Besedo in pozdravljeni govor predajam predsedniku društva, tovarišu Hapnu Dragošu. Spoštovani, dovolite mi, da v imenu gasilskega društva Pšata Dragoma in svojem imenu prisrčno pozdravim vse, ki ste se udeležili današnjega krajevnega praznika. Kajti, kadar praznujemo gasilci, je to praznik celotnega našega teritorija, katerega pokriva naše društvo. Prav posebej pa pozdravljam predstavnike gasilskih društv in predstavnike občinske gasilske zveze, gospoda Slatna Marjana in gospoda Brecelnik Janeza. Prav tako... pozdravljam predstavnike krajevne skupnosti Dragomelj Pšata. Jubilej, ki ga letos praznujemo, je prav gotovo velik dogodek za nas vse, ki živimo, ustvarjamo in delujemo v raznih društvih, posebno pa še za nas, ki združujemo humanitarno delo v gasilskem društvu Pšata Dragomelj. Naše društvo ima izredno pestro in pa plodno zgodovino, o kateri boste danes na tem mestu tudi še slišali. Moje aktivno delo ali bolj rečeno predsednikovanje se je začelo prav ob okroglem jubileju našega društva in sicer ob 70-letnici. V tem obdobju je bila posebna želja vseh naših članov, da bi bilo naše društvo čim bolj tehnično in strokovno izpopolnjeno oziroma dorečeno. Skupnimi močmi in seveda z veliko podporo krajanov, kateri nam vedno stojite ob strani in naj bo to z finančne ali moralne plati, smo dosegli vse to, kar danes imamo in na kar smo nad vse ponosni. Poleg pred kratkim nabavljenim vozilom za prevoz oseb in nabave tehnološko izpopolnjene visokotlačne črpalke stojimo danes pred, lahko rečem, našo največjo zmago na tem področju. 75-letni rojstni dan je v vsakem življenju velik starostni jubilej. Za nas gasilce iz Pšate, Dragomlja, Bišč in Male Loke pa nad vse pomemben dan, ki ga bomo zaznali v zgodovini našega gasilstva s posebnim pomenom. Kajti v uporabo bomo dali novo urodno vozilo tip Mercedes 510, kateri je opremljen z vso potrebno opremo za hitro in uspešno reševanje pred požari in drugimi elementarnimi nesrečami. To vozilo je prav gotovo rezultat dobrih odnosov med gasilci in krajani zgoraj omenjenih vasi, ki se nam vedno in nesebično stali ob strani. Ne smem pa pozabiti tudi drugih institucij, ki so nastali ob strani, ko smo zbirali sredstva za nabavo tega tako potrebnega vozila v našem društvu. Med njimi gre posebna zahvala naše krajevne skupnosti, Inštitutu Jožef Štefan, Občini Domžale in Gasilski zvezi Domžale. Seveda, v društvu nismo pozabili tudi na izobraževanje naših članov, tako na teoretičnem področju, kar tudi na raznih tekmovanjih in vajah. Ob tej priliki bi se rad zahvalil vsem, ki ste sodelovali na teh vajah in tekmovanjih. Posebej pa moram pohvaliti naše korenine veterane, ki so se vestno udeleževali raznih tekmovanj v bližnji in daljni okolici. Izredno pa smo ponosni, da imamo tudi ekipo, ki jo sestavljajo pripadnice nežnega spola, katere se lahko pohvalijo že osvojenim pokalom in sicer za doseženo tretje mesto na občinskem tekmovanju. Skratka, želja po napredku, spoznavanju novih veščin in zavesti, da moramo po najboljših močeh pomagati krajanom, ko je doleti kakršnakoli nesreča, se trudimo, da bi bili čim bolje opremljeni in strokovno usposobljeni. Moja želja je, da bi to novo vozilo čim manjkrat krotilo ognjene zublje in seveda, da bi bilo vedno sposobno in pripravljeno se spopasti z njimi. Na koncu pa bo vse skupaj pozdravljen z gasilskim pozdravom na pomoč in nas vabim, da se z nami še naprej veselite našega jubileja. Hvala. 23. junija 1923. Pred 75 leti je oddelek za notranje zadeve pri pokrajinski upravi v Ljubljani v svoje knjige opisal ime nove organizacije, prostovoljno gasilsko društvo Pšata, katero bo delovalo v ljubljanski gasilski župi. Veliko dobre volje in plodnega dela obrodita sadove. Že v naslednjem letu so svojemu namenu predali ročno brizgalno na konjsko prego, ki je dolga leta služila svojemu namenu. Orodje so takrat začasno hranili pri gostinčar Ivane, Slovencu. Leta 1929. Pa so se odločili, da zgradijo svoj gasilski dom. Kupili so zemljišče
Les so pridobili z nabiralnimi akcijami, težaška dela pa so opravili gasilci in gaščani za ston. Kljub temu se je nabralo nekaj dolga, ki je ostal tudi še od brizgalja. Ker jim predpustne prireditve niso prinesle dovolj denarja, da bi se rešili dolga, so pričeli z dramsko dejavnostjo. Kulturno udejstvovanje ima posebno mesto v zgodovini našega družstva. Od leta 1929 pa do druge svetovne vojne je dramska skupina uprozorila več predstav. Finškarjeva razvrnila življenja, Palovski tat, Pesem polja, kako radi so se naši starši in dedje spominjali teh lepih predstav. Zanimivo je tudi, da so vse predstave naštudirali in zrežirali igralci sami. Poleg akcij v požarih, ki jih v tem obdobju ni bilo malo, so se vzeli gasilči čas tudi za kulturo. Med drugo svetovno vojno so imeli gasilci veliko vaj, tako je zahteval okupator, ki pa jim sodobnejše opreme ni namenil. V vojnem času je ostal v spominu najbolj požar v stari dragomelski šoli, ki so jo zažgali partizani, ker so se v njej naselili Nemci. Gasili smo še ne zjutraj, so se radi pohvalili, kajti bila je policijska ura. Po koncu druge svetovne vojne so se gasilci aktivno vključili v delo okrajne gasilske zveze Ljubljana. Seveda, nadaljevali so tudi za kulturno tradicijo. Leta 1949 so ustanovili kulturno društvo Oton Zupančič, v okviru katerega je delovala dramska skupina in knjižnica. V tistem času so se glede na predvojne pozitivne igralske izkušnje lotili velikega projekta. Naštudirali so dramo Velika puntarija. 58 igralcev in skupaj skoraj 100 krajanov je sodelovalo pri izvedbi tega dela avtorja dr. Bratka Kreplja. Največje breme v tej igri so prevzeli prav gasilci. Za majhne vasi, kot sta Pšata in Dragomelj, je bil to velik zalogaj. Stane Stražar, avtor knjige o razvoju gasilstva na domžalskem področju, je v svojem delu zapisal, da je bil to pomemben kulturni in politični dogodek in v tem času ena največjih predstav amaterskih odrov na Slovenskem. V Kamniku, na glavnem trgu, si je predstavo ogledalo 5000 ljudi. Po vojni se je v skladu s tedanjimi zakoni gasilsko društvo preimenovalo v prostovoljna gasilska četa Pšata. Leta 1948 pa je vstopila v prostovoljno gasilsko društvo Podgorica, v katerem sta pšatska in podgoriška četa delovali vsaka zase. Gasilsko društvo je takrat delovalo pod okriljem občinske gasilske zveze Črnuče. V tistem času so si gasilci obnovili dom in postavili sireno. V 50-ih letih je delo gasilcev temeljilo na izobraževanju, v udeležbah na vajah in seveda v kulturnem društvu. Pa tudi ob nesrečah so hitro in učinkovito intervenirali. Leta 1955 so gasilci kupili novo motorno brizgalno in razvili svoj prapor. V letu 1958 pa so na predlog šolskega upravitelja Pavla Petrke namenili nekaj sredstev izobraževanju otrok in se vključili v aktivnosti o protipožarnem tednu, ki so potekale v okviru programa osnovne šole v Dragomelj. V letu 1961 so se pšatski gasilci po ponovni reorganizaciji vključili v občinsko gasilsko zvezo Domžale. Čez nekaj let pa so se glede na povečano članstvo iz Dragomlja preimenovali v gasilsko društvo Pšata Dragomelj. Leta 1965 so gasilci nabavili rabljen kombi DKV. Vozilo je ostalo v lepem spominu nekdanjim šolarjem, s katerim so jih gasilci vozili v šolo v Domžale. Gasilci, šoferji so delo opravljali brezplačno, zato je ves denar ostal v gasilskem društvu. Leta 1969 pa so si z izdatno pomočjo krajanov, občinske gasilske zveze Domžale in gasilskega sklada v občini kupili novo motorno brizgalno Rosenbauer z zmogljivostjo 800 litrov na uro. Tudi v teh časih jim požari niso prizanašali. Gasilci pa so se vse pogosteje spoprijemali še za eno nesrečo – poplavami. 50-letnico so gasilci praznovali še posebej slovesno. Praznovanje je bilo združeno za občinsko proslavo ob 400-letnici kmečkih uporov na Slovenskem, ki je bila v Dragomlju. Leta 1975 je društvo prevzelo novo vozilo – kombi Zastava. Zanimivo ob tem je to, da je svojo nalogo opravljal prav do današnjega. Začetek 80-ih let so se gasilci spoprijeli z novo nalogo in dolgo pričakovano željo.
izgradnjo novega gasilskega doma. Velika zagnanost, požrtvovalnost in vztrajnost gasilcev ter krajanov je bila ob 60-letnici društva poplačena za otvoritvijo novega gasilskega doma. Leta 1994 pa so gasilci prevzeli novo vozilo, vozilo kombi. Gasilstva v našem kraju, tovarišev Marinšek Andreja, Marot Petra in podobnik Karla, dolgoletnega predsednika Letner Ivana, tajnika in kulturnika Urbančič Franca, prvega načelnika Janežič Valentina starejšega ter poveljnika Gostinčar Ivana. In še veliko je imen, ki so vsak po svojih močeh prispevali del kronike našega društva. Življenje teče in piše zgodovino. Tudi današnji dan je del letel. Zato se ob tej priložnosti z minuto molka spomnimo vseh tistih, ki so del svojega življenja posvetili gasilstvu v našem kraju in jih danes žal ni več med nami. Slava njihovi gospodi. Zdaj prihajamo na pozdravne nagovore. Z veseljem pozdravim v naši sredini vrsta predsednika občinske gasilske zveze, tovariša Marjana Slatnarja. Spoštovani gostje, drage gasilke in gasilci. Prijetno dolžnost mi je, da vas lahko danes pozdravim v imenu pokrovitelja današnje slovesnosti ob 75-letnici obstoja prostovoljnega gasilskega društva Pšata Dragomelj, to je Gasilske zveze Domžale, ter v imenu delegacije, ki jo sestavlja skupnost vašim predsednikom. 75 let prostovoljnega gasilskega društva Pšata Dragomelj pomeni za članstvo pregled dela in uspehov, ki so jih ustvarili v tem kratkem obdobju. Vsi dobro vemo, da 75 let ni dolga doba, vendar pa za društveno dejavnost vseeno pomeni veliko. V tem času so marljivi gasilci tega društva zgradili svoj lastni gasilski dom, ga že renovirali ter se opremili sodobno tehnično reševalno opremo. Povsem razumljivo pa je, da kljub velikim naporom, ki jih v delo za obstoj društva odlagajo članice in člani, še vedno manjka take opreme, s katero bodo lahko uspešno kljubovali ognjenim in drugim stihijam, ki neprestano prežijo na nas, občane in na naše premoženje. Z lastnimi sredstvi, ki jih daje širša družbena skupnost in s prispevki vas, spoštovani krajani, bodo gasilci prostovoljnega gasilskega društva Pšata Dragomelj tudi v bodoče kupovali tako opremo, da bodo lahko kos razno raznim nesrečam. S svojim strokovnim znanjem, z vajami in preizkusi znanj na raznih tekmovanjih so gasilci tega društva že mnogokrat dokazali, da se na nje lahko zanesemo in pričakujemo pomoč takrat, kadar je ne potrebujete samo vi, krajani Pšata in Dragomlja, ampak tudi širša okolica. Prav gasilci smo tisti ljudje, ki s svojim humanim delom vedno in povsod dokazujemo, da ne poznamo nikakršnih meja, ampak da smo to ljudje, ki v prvi vrsti vidimo človeka in njegovo premoženje, ki je v nevarnosti. Zato sem prepričan, da bo tako mišljenje in taki meddruštveni ter sosedski odnosi ostajali tudi v bodoče, saj pravi slovenski pregovor v slogi je moč. In pomena tega izreka se slovenski gasilci prav dobro zavedamo. Spoštovani jubilantje, v teh dneh, ko praznujete 75-letnico obstoja vašega društva, ste se odločili, da boste ta lepi jubilej proslavili še z eno novo pridobitvijo v društvu. V soboto bomo izročili svojemu namenu novo gasilsko orodno vozilo znamke Mercedes. To vozilo pomeni za vas še hitrejši, predvsem pa varen prihod na razne gasilsko-reševalne akcije ter tudi na druge oblike naše dejavnosti. Vsekakor je to izredna pridobitev ne samo za vas, ampak je to pomembna pridobitev tudi za celotno gasilsko zvezo Domžale, saj bo to letos že tretje vozilo, ki ga bomo izročili svojemu namenu. Ob tem vašem jubileju, 75-letnici obstoja prostovoljnega gasilskega društva Dragomelj, Pšata Dragomelj, in ob novem avtomobilu vam iskreno čestitam in krati želim, da boste tudi v bodoče tako uspešni, predvsem pa, da boste ostali zvesti našemu načelu, bližnjemu pomoč. Vsem dobrim željam in čestitkam se nedvomno pridružujejo vsi gasilci ne samo naše gasilske zveze, ampak tudi širše okolice. Želim vam še veliko uspehov, vse prisotne pa pozdravljam z našim pozdravom na pomoč. Hvala tovarišu Slatnarju za spodbudne besede.
V naši sredini imamo tudi goste, s katerimi dobro sodelujemo, predstavnike krajevne skupnosti in sedim prosil predstavnika gospoda Popača za... Dovolite, da vam v imenu predstavnika sveta krajevne skupnosti izrečem par besed. Namreč, v govorih ste že opisali kratko zgodovino oziroma zgodovine dolga postavljali. Tako da ne bi teh stvari ponavljam, pa bi morda navezil to našo besedo na zvezo med krajevno skupnostjo in pa gasilskim društvom Dragomer-Košata. Če si pogledamo, pravzaprav je bil danes en problem, sploh najdem enega, ki bi v imenu krajevne skupnosti govoril, zakaj. Zaradi tega, ker so skoraj vsi gasilci. Ne? In pravzaprav večina jih sedi tle med vami. Iz tega že sledi, da je sigurno povezava izredno dobra. Tudi kakor let nazaj se jaz spominjam, vedno je bila sodelava tudi, kar se tiče podpore gasilskemu društvu, kar se tiče financ in to, mislim, da vedno enkratna in da ni bilo nikoli besede ne in je bilo po največjih možnih močeh pomagano. Jaz bi želel, da bi tako ostalo še naprej, ker imamo v tem še neko drugo misel. Videli ste, da se nam tle obetajo hude stvari, da bo pač med tema dvema vasema šla avtocesta in da zna pravzaprav ravno gasilsko društvo biti tisto, ki bo še naprej ostalo in v največji meri povezovalo te ljudi med seboj. Mi imamo pravzaprav, ne vem, kako je ta zadeva rešena, ampak mislim, da velja saj med ljudmi, že ves čas to navezo Dragomer Košata pišče Mala Loka. Ne? Torej, že tudi tle smo se povezovali kot gasilci, kadar je bilo treba pomagati in podobno. Tako da tudi avtocesta, mislim, lahko se zgodi, da se bo tudi vas razdelila po različnih krajevnih skupnostih, lahko se zgodi, kaj vemo, da se bodo tudi druge občine, ampak gasilsko društvo naj bi pa ostalo. In to bi bila tista osnovna celica, ki bi še vedno lahko združevala ljudi v takem obsegu in na take humane namene, kot jih je do sedaj. Torej, dovolite, da zaključim in vam torej čestitam ob tem lepem jubileju in želim še naprej dobrega sodelovanja. Na pomoč. Veliko gostov iz ostalih gasilskih društev, iz sosednjih gasilskih društev, iz sektora Ljubljane in pa iz našega domžalskega sektorja. No, bi zdaj morda pozval koga, če želi spregovoriti tudi kakšno besedo. Izvolite. Jaz v imenu prostovoljnega gasilskega društva Ljubljane mesto se zahvalil za sodelovanje z društvom vašim. Želel bi, da bi sodelovanje ostal vsaj na taki ravni kot zdaj, da bi se zahvalil in daril iz roče. Hvala predstavniku gasilskega društva Domžale za to lepo darilo. Želim še kdo, izvolite. No, jaz bi tudi v imenu društva Stop Depala vas bi se zahvalil za sodelovanje in vam izročil tole. V imenu gasilskega društva Janša Rodica se prav lepo vam čestitam ta prve za vaš lep jubilej in obenem vam dajemo priznanje za lepo sodelovanje naših ljudi. No, jaz bi pa pozdravil vaš jubilej v imenu prostovoljnega in gasilskega društva Belinka. Prihajamo sicer iz druge občine, iz Ljubljane, vendar smatram, da je bilo sodelovanje na področju Šate in Belinke toliko, da se nekako čutimo povezani in da nam tudi verjetno nova avtocesta nam ne bo delala preprek na tem področju, čeprav bo to ena nova umetna meja. Računamo, da bo ta sodelovanje ostalo naprej, tudi če je tukaj meja med dvema zvezama. Druga priložnost, ki bi jo pa v tem vašem jubileju izkoristil in ker je
zbran največji zbor gasilcev, je pa to, da smo vam enega od vaših prizadevnih članov v okviru gasilske zveze Ljubljana izšolali v gasilskega častnika. Res je prizadeven in dela hkrati v industrijskem gasilskem društvu Belinka in na Pšati, tako da je, lahko rečemo, 25 ur na dan gasilc in bi mu v imenu poveljstva gasilske zveze Ljubljana danes rad izročil to diplomo oziroma spričevalo, da je postal gasilski častnik, to je Gregorc Andrej. Bi morda še kdo hotel spregovoriti? Pa gremo na naslednjo točko. Še jaz bi v imenu gasilskega društva Podgrca Šatjakov vam čestitil vašemu jubileju. Čeprav smo druga občina, smo pa ista fara. Ne? Tako, želimo se še nadaljnjega sodelovanja na vajah, predvsem na vajah v akcijah pa čim manjkrat. Hvala lepa. Še kdo morda? Pa bi šli mogoče naprej. Vsaka politica gasilstva, vsako gasilsko društvo v svoji sredi podeli take priložnosti tudi določena priznanja. Določena priznanja za dolgoletno delo, priznanja za prizadevnost v gasilski organizaciji. Tudi v našem gasilskem društvu bomo po tem praznovanju 75 letnice podelili nekaj priznanj. No, to so nekaj bomo predali, nekaj priznanj bo predanih danes, ostala bodo predana v nedeljo. V soboto. Danes bodo podeljena občinska priznanja, no mišljena so bila tudi priznanja za tiste gasilce, ki imajo najdaljši staž v gasilstvu v naši organizaciji, vendar smo se pred sejo odločili, da to podelimo zaradi pomena, zaradi res dolgega, kvalitetnega, prizadevnega dela njihovega na svečani proslavi v nedeljo, to podeli. V soboto. Smo si pisali, se pripravljamo še enkrat. Kot sem rekel, danes podeljujemo občinska priznanja. In zdaj bi prosil predsednika občinske gasilske zveze, tovariša Marjana Slatnarja, da podeli ta priznanja. Gasilska zveza Domžale podeljuje Bojta Markotu iz prostovoljnega gasilskega društva Pšata Dragomer priznanje gasilske zveze tretje stopnje za požrtvovalno in uspešno delo v gasilstvu ter na področju zaščite in reševanja. Enako priznanje, torej priznanje gasilske zveze tretje stopnje, prejme Lazar Roman. Priznanje gasilske zveze tretje stopnje prejme tudi Nemec Mirko. Priznanje gasilske zveze tretje stopnje prejme tudi Podobnik Anton. Slovnik Janez prejme prav tako priznanje gasilske zveze tretje stopnje. Vse ti pa nadam. Žunič Peter prejme priznanje gasilske zveze tretje stopnje. Drago, prejme priznanje gasilske zveze druge stopnje. Marold Franc prejme prav tako priznanje gasilske zveze druge stopnje. Ne,
Dušek Janas, tem prav tako priznanje gasilske zveze druge stopne. Podobnik Alojz, prejme priznanje gasilske zveze druge stopne. No, gasilska zveza Domžale podeljuje Gregorc Andreju iz vašega društva priznanje gasilske zveze prve stopne za požrtvovalno in uspešno delo v gasilstvu ter na področju zaščite in reševanja. Torej, vsem prejemnikom teh priznanj gasilske zveze Domžale iskrene čestitke za samo željo, da bi še naprej tako delali v naši organizaciji, kot so do sedaj. Čestitam. In obljubiti, da to ni samo priznanje za preteklo delo, ampak tudi spodbuda in obveza za delo naprej. Hvala lepa še enkrat. Sedaj gremo na naslednjo točko dnevnega reda. Predsednik našega društva, tovariš Hafner Drago, bo predal priznanja za sodelovanje gasilskem društvu iz našega sektorja in sosedščine. Obenem bo pa podal tudi bilten, ki smo ga izdali v okviru 75-letnice gasilskega društva in je združen z v sodelovanju z krajevno skupnostjo, katera je pripravila nekaj člankov o življenju v današnjem času v naši sredini. Kar pomeni, da bo ta bilten imel, mislim, vrednoto tudi čez 30 let. Da bo odprl, bo videl, kaj se je v tistih časih, kaj se je v tistem času v našem kraju dogajalo. Prostovoljno gasilsko društvo Stop. Prostovoljno gasilsko društvo Studenec. Prostovoljno gasilsko društvo Komec. Prostovoljno gasilsko društvo Rova. Prostovoljno gasilsko društvo Radomlje. Prostovoljno gasilsko društvo Dob. Prostovoljno gasilsko društvo Vir. Prostovoljno gasilsko društvo Žeje. Predstavnika inštituta Jožef Štefana nije, ne? Industrijsko gasilsko društvo Tosama. Industrijsko gasilsko društvo Lip Radomlje. Industrijsko gasilsko društvo Helios. Industrijsko gasilsko društvo Belinka. Prostovoljno gasilsko društvo Podgorica Lipovica.
Škoda, že črpa, škoda, že črpa, samo vašite vodni kraj. Samo okay, ne mene pa
Lepo bo lepo ta posnel. Šata je končana. Nova je, da so telovali 13 vozil in ljubita 80 vasilcev. Prosim za vse novaje. Hvala lepa. Na mesto prosto. Na mesto zmor. Spoštovani prijatelji, prijateljice, gasilke in pa prva pomoč. Lepo pozdravljeni v imenu poveljstva Gasilske zveze Domžale. Danes praznujemo skupaj z gasilci iz Pšate, Dragomla, 75 letnico. Gasilci s krajem. To se pravi, to je krajevni praznik, kot je včeraj rekel predsednik pri slavnostni seji, da praznujejo skupaj z gasilci krajani, predvsem zaradi tega, ko ob jubileju bojo predali tudi novo vozilo. In sicer jutri. Gasilci že zaradi same izobrazbe oziroma zaradi samih vaj pripravljajo sektorske vaje, s katerimi dokazujejo svojo usposobljenost in predvsem rokovanje za tehnično opremo, s katero oziroma katera nam je dana na uporabo za gašenje in pa reševanje premoženja. Današnja vaja o 75 letnici je bila pripravljena po skici dobro. Podariti moram, predvsem sem vesel veriga. Jaz še zmer iz prakse sem tega mnenja, da urodna vozila, ki imajo motorne brizgalne, da se vključijo v akcijo, predvsem, da se črpa voda iz naravnega vira tem, kadar je. Ne. Danes je bila vaja, ki danesnega omrežja sploh nismo probali, ne. Predvsem zaradi tega, ker ga ni bližin, ampak smo praktično črpali vodo iz naravnega vira in dejansko sta bile vključene dve verige. Obe verige so potekale dobro, to se pravi, da se le učimo na vaji in dejansko tudi strojniki so odigrali tisto vlogo, da je ta vaja potekala dobro oziroma, da je bila voda pravilno na požarišču. Prisotnih gasilcev, da mora biti
prva pomoč. Predvsem zaradi tega, če pride do kakršne koli poškodbe, da se takoj ponudi prva pomoč. Ne sem pogasil, ker to se ne dogaja. Ne bom jaz vas več naučil, ker vem, da ste rekli, da mora biti zelo hiter končat. Jaz sem v imenu poveljstva Gasilske zveze Domžale najlepše zahvalil za dobro prikazano in pa izvedeno gasilsko vajo. Zahvalil se bi tudi lastniku Jerneju Gradu, ki je omogočil, da se je na njegov objekt ta vaja izvedla. To se pravi ta vaja, ki je potekala, on je to žrtvoval, sicer malo smo ovo polil, verjetno se bo to čez noc pošušal, pa jutri, ko bo lepo vreme napovedan, pa bo spet isto. Ljudstva na pomoč. Hvala lepa lastniku, k nam je dovolil. Jutr se pa vidimo v čežvečem številu v pol šestih pred šolo Drhomar v Osečanem kronikonu. Hvala lepa. Mirno! Razhod. Tako pa zmagal čakaj. No, da se vidi, da skupi. Zmajca. Tapam pilo, že si rad. Thank you.
Spoštovani gostje, cenjeni gasilci, narodne noše, krajani in vsi simpatizeri gasilcev prisrčno pozdravljeni. Pričenjamo s slovesnostjo ob 75-letnici prostovoljnega gasilskega društva Šate Dragomelj in svenčano predajo novega orodnega vozila. Pozdravni nagovor vam bo podal predsednik društva, tovariš Hafner Drago. Spoštovani, dovolite mi, da v imenu gasilskega društva Šata Dragomelj in v svojem imenu prisrčno pozdravim vse, ki ste se udeležili današnjega krajevnega praznika. Kajti, kadar praznujemo gasilci, je to praznik celotnega našega teritorija, katerega pokriva naše društvo. Prav posebej pa pozdravljam predstavnike gasilskih društev in predstavnike občinske gasilske zveze gospoda Slatnar Marjana in gospoda Brecelnik Janeza. Prav tako pa pozdravljam predstavnika krajevne skupnosti in gospoda Župnika. Seveda pa ne smem pozabiti vedno dobrodošlih narodnih noš, ki nam vedno pričarajo, da je slovesnost še bolj slavnostna in svečana. Jubilej, ki ga letos praznujemo, je prav gotovo velik dogodek za nas vse, ki živimo, ustvarjamo in delujemo v raznih društvih, posebno pa še za nas, ki združujemo humanitarno delo v gasilskem društvu Šata Dragomelj. Naše društvo ima izredno pestro in pa plodno zgodovino, o kateri boste danes na tem mestu tudi še slišali. Moje aktivno delo, ali bolje rečeno, predsednikovanje se je začelo prav ob okroglem jubileju našega društva in sicer ob 70-letnici.
V tem obdobju je bila posebna želja vseh članov, da bi bilo naše društvo čim bolj tehnično in strokovno izpopolnjeno oziroma dorečeno. Skupnimi močmi in seveda z veliko podpore krajanov, kateri nam vedno stojite ob strani, naj bo to z finančne ali moralne plati, smo dosegli vse to, kar danes imamo in na kar smo nadvse ponosni. Poleg pred kratkim nabavljenim vozilom za varen prevoz oseb in tehnološko izpopolnjene visokotlačne črpalke, stojimo danes pred, lahko rečem, našo največjo zmago na tem področju. 75-letni rojstni dan je v vsakem življenju velik starostni jubilej. Za nas gasilce iz Pšate, Dragomlja, Bišč in Male Loke pa nadvse pomemben dan, ki ga bomo zaznali v zgodovini našega gasilstva s posebnim pomenom, kajti uporabo bomo dali novo urodno vozilo tip Mercedes 510, kateri je opremljen so potrebno opremo za hitro in uspešno reševanje pred požari in drugimi elementarnimi nesrečami. To vozilo je prav gotovo rezultat dobrih odnosov med gasilci in krajani zgoraj omenjenih vasi, ki nam vedno stojite ob strani. Ne smem pa pozabiti tudi drugih institucij, ki se nastali ob strani, ko smo zbirali sredstvo za nabavo od tega tako potrebnega vozila v našem društvu. Med njimi gre posebna zahvala naši krajevni skupnosti, Inštitutu Jožef Štefan, Občini Domžale in Gasilski zvezi Domžale. Seveda v društvu nismo pozabili tudi na izobraževanje naših članov, tako na teoretičnem področju, kot tudi na raznih tekmovanjih in vajah. Ob tej priliki bi se rad zahvalil vsem, ki ste sodelovali na teh vajah in tekmovanjih. Posebej pa moram pohvaliti naše korenine, veterane, ki so se vestno udeleževali raznih tekmovanj v bližnji in daljni okolici. Izredno pa smo ponosni, da imamo tudi ekipo, ki jo sestavljajo pripadnice nježnega spola, katere pa se lahko pohvalijo z že osvojenim pokalom in sicer za doseženo tretje mesto na občinskem tekmovanju. Skratka, želja po napredku, poznavanju novih veščin in zavezati, da moramo v najboljših močih pomagati krajanom, ko jih doleti kakršnakoli nesreča, se trudimo, da bi bili čim bolj opremljeni in strokovno usposobljeni. Moja želja je, da bi to vozilo čim manjkrat krotilo ognjene zuble in seveda, da bi bilo vedno sposobno in pripravljeno se spopasti z njimi. Na koncu pa vse skupaj pozdravljam z gasilskim pozdravom na pomoč in vas vabim, da se z nami še naprej veselite našega jubileja. Hvala. Takrat se je skupina pšaških fantov ogrela za idejo gasilstva in ustanovili so gasilsko društvo. Vzgled po sosednjih društvih in njihovi dobri organiziranosti je bil povod za ta plemeniti izziv. V tistih časih je bil glede na težke pogoje življenja požar pogost pojav. 23. junija 1923, pred 75 leti, je oddelek za notranje zadeve pri pokrajinski upravi v Ljubljani v svoje knjige opisal ime nove organizacije, prostovoljno gasilsko društvo Pšata, katero bo delovalo v ljubljanski gasilski župi. Veliko dobre volje in plodnega dela obrodita sadove. Že v naslednjem letu so svojemu namenu predali ročno prezgalno na konjsko prego, ki je dolga leta služila svojemu namenu. Orodje so takrat začasno hranili pri gostinčar Ivanu, Slovencu. Leta 1929 pa so se odločili, da zgradijo svoj gasilski dom. Kupili so zemljišče, les so pridobili za nabiralnimi akcijami, težaška dela pa so opravili gasilci in vaščani za ston. Kljub temu se je nabralo nekaj dolga, ki je ostal tudi še od prizgalne. Ker jim predpustne prireditve niso prinesle dovolj denarja, da bi se rešili dolga, so pričeli za dramsko dejavnostjo. Kulturno udejstvovanje ima posebno mesto v zgodovini našega društva. Od leta 1929 pa do druge svetovne vojne je dramska skupina uprizorila več predstav. Finžgareva razvalina življenja, Palovski tat, Pesem polja, kako radi so se naši starši in dedje spominjali teh lepih predstav. Zanimivo je tudi, da so vse predstave naštudirali in zrežirali igralci sami. Poleg akcij v požarih, ki jih v tem obdobju ni bilo malo, so si vzeli gasilci čas tudi za kulturo. Med drugo svetovno vojno so imeli gasilci veliko vaj. Tako je zahteval okupator, ki pa jim sodobnejše opreme ni namenil.
V vojnem času je ostal v spominu najbolj požar v stali dragomerski šoli, ki so jo po noči zažgali partizani, ker so se v njej naselili Nemci. Gasili smo šele zjutraj, so se radi pohvalili, kajti bila je policijska ura. Po koncu druge svetovne vojne so se gasilci aktivno vključili v delo Okrajne gasilske zveze Ljubljana. Seveda, nadaljevali so tudi za kulturno tradicijo. Leta 1949 so ustanovili kulturno društvo Oton Zupančič, v okviru katerega je delovala dramska skupina in knjižnica. V tistem času so se glede na predvojne igralske izkušnje lotili velikega projekta. Naštudirali so dramo Velika puntarija. 58 igralcev in skupaj skoraj 100 krajanov je sodelovalo pri izvedbi tega dela avtorja dr. Bratka Krepca. Največje breme v tej igri so prevzeli prav gasilci. Za majhne vasi, kot sta Pšata in Dragomer, je bil to velik zalogaj. Stane Stražar, avtor knjigo o razvoju gasilstva na domžalskem področju, je v svojem delu zapisal, da je bil to pomemben kulturni in politični dogodek in v tem času ena največjih predstav amaterskih odrov na Slovenskem. V Kamniku na glavnem trgu se je predstavo ogledalo 5000 ljudi. Po vojni se je v skladu s tedanjimi zakoni gasilsko društvo preimenovalo v prostovoljna gasilska četa Pšata. Leta 1948 pa je vstopila v prostovoljno gasilsko društvo Podgorica, v katerem sta Pšaška in Podgoriška četa delovali vsaka zase. Gasilsko društvo je takrat delovalo pod okriljem občinske gasilske zveze Črnuče. V tistem času so si gasilci obnovili dom in postavili sireno. V 50-ih letih je delo gasilcev temeljilo na izobraževanju, v deležbah na vajah in seveda v kulturnem društvu, pa tudi ob nesrečah so hitro in učinkovito intervenirali. Leta 1955 so gasilci kupili novo motorno brizgalno in razvili svoj prapor. V letu 1958 pa so na predlog šolskega upravitelja Pavla Peterke namenili nekaj sredstev izobraževanja otrok in se vključili v aktivnosti ob protipožarnem tednu, ki so potekali v okviru programa osnovne šole v Dragomlju. V letu 1961 so se pšaški gasilci ob ponovni reorganizaciji vključili v občinsko gasilsko zvezo Domžale. Čez nekaj let pa so se glede na povečano članstvo iz Dragomlja preimenovali v gasilsko društvo Pšata Dragomelj. Leta 1965 so gasilci nabavili rabljen kombi DKV. Vozilo je ostalo v lepem spominu nekdanjim šolarjem, s katerim so jih gasilci vozili v šolo v Domžale. Gasilci šoferji so delo opravljali brezplačno, zato je ves denar ostal gasilskemu društvu. Leta 1969 pa so si z izdatno pomočjo krajanov občinske gasilske zveze Domžale in gasilskega sklada v občini kupili novo motorno brizgalno Rosenbauer z zmogljivostjo 800 litrov na uro. Tudi v teh časih jim požari niso prizanašali. Gasilci pa so se vse pogosteje spoprijemali še za eno nesrečo – poplavami. 50-letnico so gasilci praznovali še posebej slovesno. Praznovanje je bilo združeno za občinsko proslavo ob 400-letnici kmečkih oporov na Slovenskem, ki je bila v Dragomlju. Leta 1975 je društvo prevzelo novo vozilo – kombi Zastava. Zanimivo ob tem je to, da je svojo nalogo opravljal prav do današnjega dne. Začetek 80-ih let so se gasilci spoprijeli za novo nalogo in dolgo pričakovano željo, izgradnjo novega gasilskega doma. Velika zagnanost, požrtvovalnost in vztrajnost gasilcev ter krajanov je bila ob 60-letnici društva poplačana za otvoritvijo novega gasilskega doma. Gasilski dom danes zadovoljuje potrebe tako gasilcev kot naše krajevne skupnosti. Gasilci so tudi vnaprej opravljali svoje poslanstvo. Vključevali so se v vse aktivnosti na nivoju občinske gasilske zveze, glede na kadrovske zmogljivosti so se udeleževali tekmovanj, pa tudi sektorske vaje so bile redno obiskovane. Ob tem velja omeniti tudi dobro sodelovanje z društvi iz soseščine in celega sektorja. Za samostojnostjo naše Slovenije so si gasilci zadali naloge posodobiti orodje in opremo. Ob praznovanju 70-letnice je gasilski dom dobil na obličje svojega zavetnika, svetega Florijana, delo našega sokrajana slikarja gospoda Marinšek Ivana. Ob tej priložnosti pa so razvili tudi nov prapor. Leta 1994 pa so gasilci prevzeli novo vozilo, kombi Ducato. Naslednje leto pa so vozilo opremili z visokotlačno črpalko
katere namen je gašenje začetnih požarov v zaprtih prostorih. Gasilstvo je v našem kraju zaznamovalo neko obdobje, zgodovino, spomine, ki ne bodo zamrli. Za vse to so bili potrebni ljudje. In to ljudje, ki so z zavestjo vstopili v gasilstvo, z namenom pomagati sosedu, sokrajanu in so morda nehote ustvarili dediščino temeljev in stebrov trdne organizacije prostovoljnega gasilskega društva Dragomer Pšata. Pšata Dragomer. Zato ob tej priliki ne smemo mimo tistih, ki so za našo zgodovino neizbrisen spomen. Pobudnikov gasilstva v našem kraju, tovarišev Marinšek Andreja, Marot Petra in podobni Karla, dolgoletnega predsednika Lepnar Franca, tajnika in kulturnika Urbančič Franca, prvega načelnika Janežič Valentina Starejšega, poveljnika Gostinča Rivana in blagajnika Zajc Janka. In še veliko je imen, ki so vsak po svojih močeh prispevali del kronike našega društva. Življenje teče in piše zgodovino, tudi današnji dan je del lete. Zato se ob tej priložnosti, ob zvoki godbe, spomnimo vseh tistih, ki so del svojega življenja posvetili gasilstvu v našem kraju in jih danes žal ni več med nami. Naše praznovanje nadaljujemo s pozdravljenimi nagovori. Z velikim veseljem v naši sredini pozdravljam slavnostnega govornika, predsednika občinske gasilske zveze, tovariša Slatnar Marjana. Spoštovani gostje, drage gasilke in gasilci, v prijetno dolžnost mi je, da vas lahko danes pozdravim v imenu pokrovitelja današnje slovesnosti ob 75-letnici obstoja prostovoljnega gasilskega društva Pšata Dragomer, to je Gasilske zveze Domžale, ter v imenu delegacije, ki jo sestavljava skupno s tovaršem Brecelnikom. 75 let je že minilo od takrat, ko so nekateri krajani občutili potrebo, da tudi v tem delu ustanovijo svoje gasilsko društvo in pomagajo sovaščanom v primeru požara. Iz knjige kronista Staneta Stražarja je razvidno, da je bilo v tem delu domžalske občine v preteklosti kar veliko število manjših in večjih požarov. 75 let dela
in stalne pripravljenosti pomagati ne samo svojim krajanom, ampak širši okolici pomeni kratko, vendar izredno delovno obdobje. Iz kronike prostovoljnega gasilskega društva Pšata Dragomelj je razvidna bogata dejavnost tega majhnega in vendar zelo delovnega društva. Tako so marljivi člani nenehno pomagali ob raznih nesrečah, pri požarih, povodnih in drugih nesrečah. Razumljivo pa je, da so si zaželeli tudi svoj gasilski dom in prišli izgradnjo v letu 1929. Ta dom so kasneje renovirali, saj ni več zadoščal za povečanje dejavnosti članov. Še posebno plodno delo je bilo izvršeno na kulturno-umetniškem področju, saj so prav člani prostovoljnega gasilskega društva Pšata Dragomelj bili tisti, ki so nedvomno odigrali največ iger v okviru društva v celotni občini Domžale. Vse te aktivnosti so dokaz, da so bili gasilci in krajani tesno povezani in prav zato so lahko uživali zaupanje tudi širše družbene skupnosti. Rezultati dela in naporov so vsekakor vidni. Povsem razumljivo pa je, da kljub velikim naporom, ki v delo za obstoj društva vlagajo članice in člani, še vedno manjka tako opreme, s katero bodo lahko uspešno kljubovali ognjenim in drugim stihijam, ki neprestano prežijo na nas občane in na naše premoženje. Z lastnimi sredstvi, s sredstvi, ki jih daje širša družbena skupnost in s prispevki vas, spoštovani krajani, bodo gasilci prostovoljnega gasilskega društva Pšata Dragomelj tudi v bodoče kupovali tako opremo, da bodo lahko kos raznim nesrečam. S svojim strokovnim znanjem, z vajami in preizkusi znanj na raznih tekmovanjih so gasilci tega društva že neštetokrat dokazali, da se na nje lahko zanesemo in pričakujemo pomoč takrat, kadar je ne potrebujete samo vi, krajani Pšate in Dragomlja, ampak tudi širša okolica. Prav gasilci smo tisti ljudje, ki svojim humanim delom vedno in povsod dokazujemo, da ne poznamo nikakršnih meja, ampak da smo to ljudje, ki v prvi vrsti vidimo človeka in njegovo premoženje, ki je v nevarnosti. Zato sem prepričan, da bo tako mišljenje in taki meddruštveni ter sosedski odnosi ostajali tudi v bodoče, saj pravi slovenski pregovor, v slogi je moč. In pomena tega izreka se slovenski gasilci dobro zavedamo. Spoštovani jubilantje, v te dneh, ko praznujete 75-letnico obstoja vašega društva, ste se odločili, da boste ta lepi jubilej proslavili še z eno novo pridobitvijo v društvu. Danes izročamo svojemu namenu novo moderno gasilsko vozilo znamke Mercedes. To vozilo pomeni za vas še hitrejši, predvsem pa varen prihod na razne gasilsko-reševalne akcije. Vsekakor je to izredna pridobitev ne samo za vas, ampak je to pomembna pridobitev za celotno gasilsko zvezo Domžale, saj je to letos že tretje vozilo, ki ga izročamo svojemu namenu. Ob tem vašem jubileju, 75-letnici obstoja prostovoljnega gasilskega društva Pšata Dragomelj in ob novem urodnem avtomobilu Mercedes vam iskreno čestitam in hkrati želim, da boste tudi v bodoče tako uspešni, predvsem pa, da boste ostali zvesti našemu načelu bližnjemu pomoč. Vsem dobrim željam in čestitkam se nedvomno pridružujejo vsi gasilci, ne samo gasilske zveze Domžale, ampak tudi širše okolice. Želim vam še veliko uspehov, vse prisotne pa pozdravljam z našim pozdravom na pomoč. Hvala lepa gospodu predsedniku. Sedaj pa besedo predajam predstavniku krajevne skupnosti, gospodu Kopač Janezu. Hvala lepa. Drage gasilke, dragi gasilci, dovolite, da vas najprej v imenu sveta krajevne skupnosti lepo pozdravim in vam čestitam ob današnjem prazniku. Ob tem pa seveda še vsem gostom, ki so prišli in pa iz sosedne in daljne okolice tudi našim prijateljem, ki nam zvesto sledijo. Krajevna skupnost naj bi imela v povezavi z gasilskim društvom v zadnjih letih in tudi pred tem pomembno vlogo, saj, kakor vem, nikoli nismo prišli na vzkriž, vedno smo se dobro razumeli in po najboljših močeh pomagali. Sedaj, ko se, kot sami veste, približuje avtocesta, se zna zgoditi, da bo ravno ta prerezala del sodelovanja, torej vasi Dragomelj in Pšata bo ločila. Glede na to se lahko zgodi, da se tudi krajevna skupnost spremeni, da se lahko spremenijo tudi občinske meje. Vendar želja sveta in seveda upam, da tudi vseh krajanov je, da skozi
take organizacije, kot je recimo gasilsko društvo, še vedno ostanemo združeni in enotni. Namreč vemo, da že sedaj v to gasilsko društvo prihajajo radi tudi krajani iz Bišč, krajani iz Male Loke in da bi vsaj tako naprej tudi ostalo, si lepo želimo. Morda bi za simboliko rekel, omenjena je bila gasilska šola, ki je gorela pred leti nazaj. Vi veste, da zaradi te avtoceste ta šola pade. Upajmo, da to ni slabo, da bomo dobili večjo, boljšo šolo, modernejšo, morda bolj sposobno vzgajati naše otroke. Če je že gasilski dom na Pšati, torej po nekakšnih naključjih, vendar ne na lašč, se je šola preselila bolj v dragomelski konec. Upam, da bo to neka vest, da bo šola združevala krajane po enem načelu, dočin gasilski dom po drugem načelu. Dovolite, da s tem zaključim in še enkrat čestitam v imenu Sveta krajevne skupnosti vsem jubilantom in pa seveda želim veliko uspeha še naprej, da skupaj dočakamo stoletnico. Iskrena hvala obema govornikoma za lepe in spodbudne besede. Sedaj pa prehajamo na podelitev priznanj. Podelili bomo več priznanj. Člani prostovoljnega gasilskega društva Pšata Dragomelj bodo prejeli priznanja kot občinska priznanja gasilec veteran, priznanja za dolgoletno delo v gasilstvo, podeljeni pa bodo tudi dve državni priznanji. Gospod tovariš Slatner pa bo predal posebno priznanje. Spoštovani jubilanti, ob vašem današnjem lepem prazniku vam iskreno čestita tudi vodstvo Gasilske zveze Domžale in vas v znak spomina na ta dogodek poklanja to zlato plaketo. Prosim predsednika, če to zame. Sedaj bomo pričeli s podelitvijo priznanj gasilec veteran. To priznanje je namenjeno gasilcem, ki so dolga leta opravili odgovorne funkcije v gasilskem društvu. Potem, ko so te funkcije predali, jim občinska gasilska zveza predaja častna priznanja gasilec veteran. Priznanje gasilec veteran prejme. Gasilec tovariš Markič Marjan. Očitno ga ni med nami. Ja. Priznanje gasilec veteran prejme gasilec tovariš Lazar Anton. Priznanje gasilec veteran prejme gasilec tovariš Krivec Alojz. Priznanje gasilec veteran prejme gasilec tovariš Albel Mirko. Imamo še dve priznanji gasilec veteran, ki jih bomo podelili skupaj z priznanjem za dolgoletno delo v gasilstvu. Sedaj bodo iz rok predsednika občinske gasilske zveze predana najvišja priznanja za dolgoletno delo v našem gasilskem društvu. Ker so to zelo visoka častna priznanja, bom vsakemu gasilcu namenil tudi nekaj besed. Nadaljeval je družinsko tradicijo, marljiv, vesten gasilec.
ki je deloval kar preveč v ozadju, zato pa toliko bolj delovno. Mlada generacija ga spoštuje, ker svojo gasilsko pripadnost rad izkaže v naši sredini. Naloge, ki jih je upravljal kot gasilec, so nam mlajši dobro zgled. Priznanje za 50-letno delo v gasilstvu in priznanje gasilec veteran prejme gasilec tovariš Sonc Ciril. Ustanovil gasilsko društvo, mlado gasilsko društvo. Vrednoto pripadnosti gasilstvu je nadaljeval v naši sredini, v katero je prišel v 50-ih letih. Njegova naloga je bila vodenje sorodne organizacije civilne zaščite, v kateri je deloval dolga leta. Nato se je zopet vključil v gasilsko organizacijo in se tudi javno udejstvoval kot dober gospodar in organizator. Priznanje za dolgoletno 50-letno delo v gasilstvu prejme gasilec tovariš Lovša Jakob. Kot najstarejšega sina namenil gasilstvu. V težkih trenutkih je gasilce razvajal za dobro voljo, ki jo je s svojo delavnostjo tako čudovito združeval. V sredini, v kateri je on, je vedno veselo, radi ga imamo. Priznanje za dolgoletno 50-letno delo v gasilstvu prejme gasilec tovariš Gostinčar Alojz. Gasilec Gostinčar Alojz bo te priložnosti prejel tudi priznanje gasilec veteran. Za predsednikovanje gasilskemu društvu. Iz rok predsednika občinske gasilske zveze tovariša Stratar Marjana še dve državni priznanji. Biti gasilec je častna naloga. Biti aktiven gasilec je odgovorna naloga. In vse aktivnosti prenašati v pokončni drži za veliko volje in strajnosti. Zdravje ga je malo izdalo, pa je prekmalo predal odgovorne naloge. Pošten, dostojanstven, odlike, katere so krajani in gasilci, zelo cenimo.
Državno odlikovanje gasilsko plemenico druge stopnje prejme gasilec tovariš Banko Bernard. Ne pozna besede ne, cenjen so krajan. Svoje življenje z marljivostjo in delavnostjo deli z nami gasilci. Bil je trden gospodar tudi ob svoji nesreči in človek, kateri je vrednoto dobrega soseda dokazal z neizmerno požrtvovalnostjo. Niti lepa slovenska beseda hvala, ki izveni nekaj skromno, niti priznanje ne odtehtata vrednosti njegovega dela. Najvišje državno gasilsko odlikovanje, gasilsko odlikovanje prve stopne prejme gasilec, tovariš Milšek Luka. Zaključili smo s podelitvijo priznanj. Besedo pa prevzel tovariš Marjan. Vsem prejemnikom današnjih visokih odlikovanj in pa značk za dolgoletno službovanje iskreno čestitam željo, da te značke nosijo s ponosom in da ostanejo še naprej v naših gasilskih vrstah tako pridni in delovni in za vzgled ostalim, kot so bili do sedaj. Hvala lepa. Jaz v imenu vseh gasilcev prostovoljnega gasilskega društva pridružujem čestitkam dobitnikom teh priznanj. Sedaj pa prehajamo na najbolj slovesen del naše svečanosti, predaji novega vozila, novega urodnega vozila Mercedes 210. Vozilo bo blagoslovil naš parni župnik gospod Toni Burja. Prisrčno pozdravljam tudi jaz vse dobitnike priznanj in vse navzoče. Prosili bomo za blagoslov novega vozila, saj tako kot verni, zaupamo, da vse dobro nam prihaja od Boga, kateremu pravimo, da je ljubezen. In ob tem se bomo zahvalili tudi za vse dobro, ki smo ga smeli v življenju storiti do sedaj, in prošnja za pomoč, da bi znali delati dobro vnaprej. Predno bomo prosili blagoslov za vozilo, pa bomo skupaj zmolili gospodovo molitev. Oče naš, ki si v nebesih posvečeno, bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdani kruh, in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne uperi nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Molimo, vsemogočni Bog po svojem sinu, našem gospodu Jezusu Kristusu, nas povezuješ v eno družino in nam naročaš, da skrbimo drug za drugega in drug drugemu pomagamo. Prosimo te, blagoslovi to gasilsko vozilo, ki ga danes izročamo svojemu namenu. Naši gasilci in vsi ljudje, ki bodo uporabljali to vozilo, naj rastejo v pripravljenosti pomagati drugim, posebej tistim, ki so jih prizadele naravne nesreče ali druge preizkušnje. Tako bomo združenimi močmi gradili kraljestvo tvojega sina Jezusa Kristusa, ki živi in kraljuje vekomaj.
in prosimo še skupaj sami za blagoslov samih, nas samih. Gospod z vami, naj vas blagoslovi in varuje vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Slavimo Gospoda, Bogu hvala. Iskrena hvala gospodu župniku za opravljen obred. Sedaj pa v naši sredini pozdravljam naša botra, gospoda Janežič Tineta in njegovo sestro, gospod Mileno. Botra danes... Botra danes nadaljujeta bogato družinsko tradicijo, saj so starši večkrat opravljali botrško dolžnost o pridobitvah Šaškega gasilskega društva. Vabim jo, da pristopita k tej častni nalogi. Gasilke in gasilki, gasilci, prav lepo pozdravljeni, krajani isto vsi. Čast mi je, namo je, da predamo ključe tega prelepega gasilskega avta v svoj namen in bi poklical šoferja ali upravnika tega avtomobila, da pride po ključe. Podajam ti ključe, da bo avto stojan na meni, da upam, da tudi na meni ne njenih zubnik, ampak zitam, da gremo pa še malega pohtem. Sam lepa hvala za upanje in jaz upam, da bo ta kombi služil svojemu namenu, predvsem v vajah, pa še manj v akcijah. Hvala. Zdaj gremo pa krstiti avto pod stari navadi. S šampancem, naše gasilke pa bodo tem našim gostom predale šopke.
šaško veselico, ki ima tradicije. Poskusite dobrote naše kuhinje, reckove masline, mikovega odojka, morda vam bo teknila odlična stanetova riba. Vse skupaj boste zalili z dobro kapljico, samo da niste vsi šoferji. Za dobro voljo pa bo poskrbel ansambel Bratov Poljanšek. Jure, bravo! Dobrodošli na pšaške veselici in hvala lepa. Tole v arhiv. Hvala, Jure, tam.